Včeraj si bil drugi, ne? Ja. Danes? Pa prvi. Nama, kako si zmogel to? Pa sem včeraj naporno, ne? Problem bi bil, če bi bila včeraj bolj dolga. To pa te 17 minut ni tako dolgo, da ne bi danes mogel še eno kratko. Ne? Če bi bile pa recimo dve dolge, to pa ne bi. To pa ne bi šlo. Jutri bi šel tudi eno, ne? Ne bi šel. E, jutri moš delati. Je bilo dosti delati dve tekme. Zdaj pa počitek do Rakitica. Tretek sezone je bil uspešen, sicer nisem pričakovala, da bo tako, no. Počutila sem se zjutraj, kada sem prvič na tekmi. Že toliko časa ni bilo nobene. Mislim, jaz nisem bila na nobeni. Ampak... Si dobro pripravljena? Ja, zgleda. Zgleda? Ja, mislim, nisem vedela, kako sem pripravljena. Sem očitno se izkazala, da sem ja. Tvoj oče je rekel, da to absolutno ne more biti nič drugega, kot zmaga. Ja. Te pozna? Moj oče je največja podpora, tako da on že ve, kako gre. Ne? Čestitke. Hvala. Bravo, Sokole! Roberta. Čestitke, jaz se vključem kar Margaret Thatcher, ker je lažje izgovorljivo. Na enem od naših odraslih tekov sem imel čas dati darilo za 7 križev. Na to se je to stanje slabšalo zaradi zahrbtne bolezni. Bil je tudi šalivec, rekel je takole, na pol maratonu, ni nič narobe,
da se ne bi ustavljal, se pač polulaš in greš naprej, ne. Naj počivata oba v miru. Znake so s covidom seveda, ne, vsaj na dežniki. Lani je bila taka čudna sezona zaradi tega covida, tako da... Leta še ven. Je bilo malo sreče na moji strani. Srečo moraš imeti, ne? Povej njej, ja. Da povej. Marineja, še ti neki, da. Ja, za letos pa napovedujete kar precej tekov, tako da bo letos pa še bolj uspešna sezona, ne? Kaj pričakujete letos? Še eno zmago, ne? Bravo, to sem hotel slišati. Ja, Marineja. Elis? Marineja že dan zmahala, jaz pa... Tebe pa še čas. Ti boš, ne? Ti se še ogrevaš. Hvala vam tudi obema. In če boste tudi drugo leto zmagala, zagotovo vam naredimo zastavo. Hvala. Moramo se potruditi zdaj.